Vaša denar je res tako visoka. Grem na tržnico, ampak a veš, da res smešno zgleda, da je ta punca tako visoka. Dragi gledalke in gledalci, ona sploh ni tako visoka, ne bom te poslušal. Ne, meni ljudje pa se postavijo zraven meni in preverijo to. Vem, ni tako visoka. Ona ima veliko težavo. Rada ima visoke pete in potem imam jaz probleme. Ampak od danes naprej bo to vse drugače. Ja, kaj, mi boš čevlje sezu? Ne. Kaj me boš naredil? Odžagal ti bom pete. Ja, ja. Ja, dovolj imam tega, gospod, jaz si bom tukaj pri vas en stol sposodil, velja, vsega ne boste pogrešali. Draga moja Darja. A kaj si ti čisto? Dovolj imam jaz tega. Dovolj imam teh porcelan, kar usedje se, Darja. Kar usedje se, ja. Obdrži, Rožo, Dejan, hvala za tole uslugo. Na tebi ni samo lepa frizura, ampak tudi darine noge. Tako, kar poklekni ali pa počepni. A bo šlo to? Ne, ne, kar dej takole. Tako drži. Pa dej ne se jec, pa videla... Darja, od zdaj naprej bo to sve drugače. Pa ne temo ploskati! Drži noge pri miru, tako, tako. Drži noge, pri miru drži. Pa se gre, se gre, le. Zdaj se gre, staj gre. Staj, to pa znam. Toliko pa sem delal doma, da znam pete žagat. Aha, vidiš? Kaj je to železnik? Vidiš? Še žagica noče, da bi mi odžagal pete. Evo jo, evo jo. Železne pete so. Dej še drugo. Dej še drugo. Kako pa ne, zdaj hodim? Tako. Aha, še malo sem se urezal. A veš, da ima dekle železne pete? Jaz to imam za varnost takšnih neumnih ljudi, da kot si ti, da mi gre... Čevlješ! Au! Aha, dobro. Pa ti dva nista pri zdravi. Ti ne, da mi bo sta čevlje se zvula. Štiri. Evo, tako. Kar se zuj si jih, Darja, kar se zuj si jih. Kaj pridi, draga dama, zdaj se počutim bolje. Kar se zuj si čevlje, vse niso več uporabni. No, zdaj boste videli pravo višino.